Ime tedna. Ime tedna na valu 202 je Mankica Kranjec, fotografinja, ki je serijo portretov žensk z naslovom Spregledane postavile na ogled v Evropskem parlamentu. Na fotografski razstavi je z edinstveno umetniško dokumentaristično interpretacijo v ospredje postavila gasilke, čistilke, delavke v proizvodni in mnoge druge nevidne akterke iz zakulisja naše družbe, ki pogosto ostajajo zapostavljene in prezrte. Mankica Kranjec, dober dan želim. Dober dan. S čisto svežimi vtisi, Anada, včeraj ste se vrnili iz Bruslja, včeraj je bila tam razstava tudi na ogled. Najprej me seveda zanima, kakšni so vaši vtisi in kakšni so vtisi obiskovalcev tistih, ki so si torej ogledali vaša dela. Ja, res je, včeraj sem se vrnila iz Bruslja, polna vtisov. To je ena taka neverjetna priložnost, ki sem jo dobila in pravzares si nisem mislila, da bodo spregleda nekdaj lahko na ogled v Evropskem parlamentu. Ja, seveda, to je ena taka zelo velika stavba, Evropski parlament, zelo velike zaposlenih in dobili smo priložnost, da lahko predstavimo seveda razstavo na najbolj frekventnem prostoru, kjer gre mimo največ ljudi. In moram reči, da ves ta čas, ko sem bila ob razstavi, so se ljudje ustavljali, fotografirali, brali zgodbe in seveda odzivi so odlični, neverjetni. Res mislim, ljudi se je dotaknile, so se te zgodbe, teh delov, ker so teh postretiran in ja, moram reči, da polna lepih vtisov. Zakaj so bili ganjeni, zakaj so jih, se jih zgodbe dotaknile? Zato, ker so se zavedali, da so to zares spregledani člani naše družbe, članice? Ja, in mogoče tudi, da so se zavedali, da tudi oni kdaj spregledajo koga ali pa so tudi sami kdaj spregledani. Se mi zdi, da je to vseeno tako univerzalno sporočilo nosi ta razstava, da se lahko prav vsak od nas kdaj najde v kateri od teh zgodb. Namreč v Evropskem parlamentu niso samo politiki, ne, in veljaki iz področja politike, ampak tja prihajajo tudi vabljene različne skupine ljudi. In seveda, ja, marsikdo med njimi se mogoče poistoveti tudi zgodbami, ki so bile predstavljene. Povod za ta projekt je bila revalorizacija vprašanja, kaj se je na delovnih mestih in doma dogajalo v pandemičnem času. Na to namiguje ne tudi naslov. Kakšen je odgovor na to vprašanje? Zdaj, v Ljubljani ste razstavo na ogled postavili pred enim letom že, ne? Pa vendar spomin, ne, na čas pandemije je še kar živ. Ne? Spomnimo se mnogih bom rekel, neprijetnih trenutkov osamljenosti, ne, zaprtosti med štiri stene, hkrati pa tudi tega, da so ljudje pravzaprav morali tudi takrat na delovna mesta, medtem ko so mnogi ostajali doma in v tistem času, ko nismo bili prav prepričani, kaj je zdaj ta virus, ne, kaj se lahko zgodi, morali oditi na delovno mesto tudi brez kakšnih zaščit v tistem času, vsaj na začetku epidemije. Ja, res je. Ta razstava je bila nekako postavljena ravno zato, da ljudje razmišljajo o tem, ne, če kdaj spregledajo, koga spregledajo ali pa so sami spregledani. In sploh v pandemičnem času, pa ne samo v času pandemije, ne, jaz sem razmišljala širše, ne vemo, kaj nas čaka, po vsem svetu se dogajajo neverjetne grozote, pravzaprav živimo v takem svetu, v katerem ne vemo, kaj bo jutri. In se mi zdi, da je prav, da se da glas tem ljudem, ki držijo našo družbo gor, ki so tam za nas takrat, ko jih potrebujemo. Ne? Jaz sem imela recimo to srečo, da sem lahko delala od doma recimo v tem času pandemije. Marsikatera ženska, tudi moškino seveda, pa so morali ravno v tem pandemičnem času na delo. In ja, se mi zdi, da takrat človek mogoče malo začne razmišljati o tem, o soljudeh. In jaz upam, da če bo vsaj ta razstava podbudila kakšno razmišljanje v kom in ga mogoče premaknila v smislu, da se bo naslednjič nasmejal prodajalci v trgovini ali pa se zahvalil
poštarju, ker mu je prinesel pismo, a ne, je to že en korak v boljši svet, v boljšo smer. Sami ste tudi omenili moške, ne, ki jih je seveda, ali pa ki nas je tudi veliko v teh poklicih. Se je kdo obregnil ob to, zakaj ste se usmerili samo na ženske, češ tudi mi smo spregledani, ne, ljudje, ki upravljajo poklice, ki jih tudi sami omenjati, je pogosto neopažene, nevidne? Ja, zdaj odzivi so zelo različni. Na splošno so zelo dobri odzivi, moram reči, da je veliko spodbudnih besed. Seveda je bilo pa tudi nekaj vprašanj, zakaj ne tudi moški. Ampak jaz pravim, najprej dajmo v ospredje ženske, vemo, ne, številke kažejo, da so še vedno ženske pogosto podplačane, čeprav počnejo enake poklice kot moški. In še vedno so tiste, ki recimo doma v večini primerov skrbijo za družino in tako naprej. In ja, nekje je treba začeti. Se mi zdi, da je prav, da se da ženskam glas, da se pokaže njihove obraze in njihove zgodbe. Ampak seveda, dam pa priložnost mogoče v prihodnosti, da bo se projekt razširil in da bom v njega vključila in tudi želim si, no, vključiti ne nazadnje moške, mogoče tudi različne druge skupine, različnih socialnih ozadij, barv kož in tako naprej. No to, ne, da človek razmišlja o tem, kaj počnejo ti ljudje, danes govoriva o medicinskih sestrah, dostavljavkah hrane, trgovkah, učiteljicah, poštarkah, policistkah, gasilkah, čistilkah, delovkah v proizvodni, voznicah. Ne. Mora imeti človek malo novinarske žilice, ne, da razmišlja o tem, kako njihove zgodbe povedati, jih pokazati, javnosti predstaviti. Vi, koliko je to tudi posledica vaše novinarske žilice, ker nekaj takih izkušenj imate, ne? Ja, vsekakor. Ko sem se lotila tega projekta, se mi je zdelo, da bo popoln samo, če bom združila skupaj sliko in tekst. Zato sem se tudi lotila intervjujev s temi ženskami, s temi junakinjami, kot jim rada rečem, ker namreč brez njih tega projekta seveda ne bi bilo. Ja, zdelo se mi je prav, da dobijo, kot sem že večkrat omenila, da dobijo svoj glas, da povejo svojo zgodbo in da jih spoznamo tudi malo globlje, ne? Ker vendar le slika predstavi eno dimenzijo, tekst pa še doda še nekaj zraven. In ja, moja novinarska žilica, ne nazadnje sem rojena v takšni družini, da smo vedno zelo podpirali pisano besedo, ne? Se mi je zelo prav, da dodam, no, tudi tekste, kar seveda tudi nekako zaokroži celoten projekt. Za tiste, ki morda niso sklepali iz priimka, vaš dedek je bil pisatelj Miško Kranjec, koliko je to res vplivalo, ne vem, na vaše otroštvo, na način razmišljanja, na to, s čim se danes ukvarjate? Gotovo. Zelo. Odrasla sem, kot sem rekla, v taki družini, v kateri smo se veliko vedno pogovarjali, v kateri smo veliko brali. Pisana beseda je bila pomemben del mojega odraščanja in seveda ne nazadnje tudi moj oči je upokojen novinar, ne? Tako da seveda se neki gen se pretaka po mojih žilah. Ja, gotovo je to zelo vplivalo na mojo profesionalno pot, ker v končni fazi, se vemo, tudi moj dedek Miško Kranjec je tudi opisoval v svojih knjigah te ljudi, preproste ljudi, male ljudi, kot jim rad reče. Mankice Kranjec, vi ste sicer prejeli že kar nekaj mednarodnih nagrad, tudi za gledališko fotografijo. Ne? Vi ste fotografinja v gledališču. Kako se je zgodil ta del vaše poklicne kariere? Kako naj rečem, to je prišlo pa prav po naključju, ko sem spoznala režiserja Jašo Koselija, me je povabil k sodelovanju in v bistvu od takrat naprej se je pač ta zgodba začela. Moram pa reči, ja, da je gledališka fotografija nekaj popolnoma drugačnega ali pa drugega kot to, kar sem predstavljala tukaj v Evropskem parlamentu, ker vendar le tukaj gre za portrete.
Ampak nekako se mi zdi, da ta čarovnija portretov in pa seveda gledališča nekako se upada in se mogoče tudi dopolnjuje. Moram pa reči, da vsakič, ko stopim v gledališče, se zgodi nek magični moment in res zelo, zelo uživam. Takrat, ko primem fotoaparat v roke, pa naj bo v gledališču ali pa tole v zunaj, kje. Kaj pa sicer najraje fotografirate tako, bom rekel, ne vem, iz nekega vzgiba, zase, ne zato, ker je to vaš poklic, ampak za sprostitev, recimo. Za sprostitev? Moram reči, da moj poklic je na srečo tudi moj hobi. Se pravi, ne ločite več tega sploh? Zelo težko. Tako da pravzaprav imam ves čas seboj fotoaparat, če ne fotoaparata, telefon in tisti, ki me poznajo, vejo, da ves čas fotografiram na telefonu. Ravno včeraj sem gledala, imam več kot 30 tisoč fotografij, tako da si lahko mislite, da je ves čas v mojih rokah. Sicer pa zelo rada fotografiram zlasti portrete. No. To je ena taka, se mi zdi, da če lahko človeku daš možnost, da se izrazi na drugi strani objektiva in da ga predstaviš v njegovem bitu, se pravi v tem, kdo je, potem sem naredila veliko. Lahko dobim recimo odzive od teh portretirancev, ki so potem zadovoljni z svojimi fotografijami. Mankica Kranjec, tale razstava, ki ste jo torej zdaj postavili na ogled tudi v Bruslju, potuje še kam ali je to zdaj počasi zaključena zgodba in imate v načrtu že kakšne nove projekte, o katerih bomo poročali? V načrtu je veliko projektov, seveda je od načrta do realizacije kar dolga pot. Vsekakor pa si želim, da je to, da so spregledale, da je to šele začetek. Res si želim, da bi spregledane potovale po Evropi, po svetu, da bi dobile priložnost biti videne, biti slišane in pa hkrati seveda si zelo želim tudi, da bi ta razstava, da bi se dopolnila, da bi jo lahko razširila, da bi lahko vključila več ljudi. Bomo videli, kam me odpelje, kje bodo spregledane, še videne. Ja, jaz vam privoščim, da si te portrete ogleda čim več ljudi v čim več državah. Mankica Kranjec, ime tedna na Valu 202, torej fotografinja, ki je serijo portretov žensk z naslovom Spregledane zdaj postavila na ogled tudi v Evropskem parlamentu. Hvala lepa za pogovor, veliko uspeha pri vašem delu, vam želim dobro inspiracijo, ne, pri vaših bodočih projektih, zagotovo se še kdaj slišimo. Najlepša hvala za povabilo, zelo sem počaščena, da sem bila najprej nominirana in seveda sedaj tudi ime tedna. Bi pa na tem mestu se želela res zahvaliti vsem portretirankam, ki so sodelovali pri projektu, ker so neverjetne junakinje in so zelo pogumne, da so stopile pred moj objektiv in pa seveda hkrati vsem, ki so sodelovali pri projektu, ker brez teh ljudi to ne bi bilo mogoče. Tako je. Hvala lepa še enkrat, Mankica Kranjec. Lep dan želim in srečno. Najlepša hvala. Adijo.